samo prototipiranje se da uporabiti v bistvu povsod, tudi za izboljšanje procesa umivanja zob. Ampak za umivanje zob ne bomo delali digitalnega prototipa, to pride bolj prav recimo pri kakšnih, ne vem, spletnih aplikacijah, mobilnih aplikacijah, pri kakšnih izdelkih, kjer se naredi neki 3D model in se ga sproba ali pa se ga, ne vem, 3D sprinta in se ga da kasneje stranke v roke. V glavnem, da se ga uporabiti za spletno trgovino, za, ne vem, za družbeno omrežje, za landing page, za osebno stran, za portfolio, za naročne novice, ni da ni.